Predstavil vam bo vozilo Škoda Octavia, letnik izdelave 2017, 156 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec, brez poškob, te brez korozije. Zadaj levo. Vzmetni blažilnik, se je v odličnem stanju. Prema zadaj, brez poškob, te brez korozije. Na desni strani vzmetni blažilnik, se je odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo, brez poškodb. Zaščita podvozja, na levi strani, na sredi, ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšete, ter razmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete, ter razmetenje, vse v odlično ohranjeno. Prednji odbijač, odlično ohranjen, brez praske in brez poškodb. Platišče spredaj levo, nekaj manjših površinskih praskic. Pneumatika letnik 2022 in je popolnoma nova. Prag vozila na levi strani odlično ohranjen. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2022 in je popolnoma nova. Zadnji odbijač. Ima na sredi nekaj manjših površinskih praskic. Ostalo je brez poškodb. Na vozilu je nameščena vlečna naprava. Platišče zadaj desno. Nekaj manjših površinskih praskic. Pneumatika letnik 2022 in je popolnoma nova. Prag vozila zadaj desno. Manjša odrtinica, nič hujšega. Ostalo je brez poškodb. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2022 in je popolnoma nova.